Japonci je slovijo kot učinkoviti, ali to drži? Nisem čisto prepričan, da slovijo že kot učinkoviti, po moje pa niso toliko učinkoviti kot slovijo. No. Dejstvo je, da imajo zelo veliko ljudi in vsak mora nekaj delati. No. In jaz nekako sam imenujem to kapitalistični komunizem. In skratka, v vseh različnih službah je zelo veliko ljudi zaposlenih, nujno ali pa ne nujno, je seveda drugo vprašanje. Kljub visoko razviti informacijski tehnologiji so še vedno kar konkretno zbirokratizirani v uradih in pa na raznih prodajnih točkah. Je en kup ljudi, ki so pomočniki pomočnikov, ampak to je seveda to, kar je vidno v vsakodnevnem življenju. No. Predvsem pri poslu in pa seveda javni upravi, koliko sem uspel spoznati pa se pogovarjati tudi z mogoče malo bolj kritičnimi sogovorniki, tudi sami priznavajo, no, da ta fama, da delajo od 7 zjutraj pa do 7, 8 zvečer, skratka, ves dan je bolj samo sebi namen in da gre nekako za medsebojno motivacijo. Nihče pač ne želi biti zadnji v službi in nihče ne želi iti prvi iz službe. No, in nekako je ta neformalni nadzor se rodil in marsikdo priznava, no, da to, kar naredijo v 12 urah horde uslužbencev, da bi z malo večjo učinkovitostjo in pa mogoče malo večjo skoncentriranostjo na delo lahko naredili v 8 ali pa še manj urah. Je pa seveda težko soditi tako z dvomesečnega uvida. Je pa dejstvo, no, da pač ta stereotip, da so zato tako uspešni, ker delajo 12 ur na dan, po moje ne drži povsem. Kriza na Japonskem je prišla še pred to globalno krizo. Kako je tam videti to in kakšno je življenje enega običajnega Japonca? Krize, kot jo poznamo v Evropi, pa žal tudi v Sloveniji, tam seveda ni opaziti, sej na pogled, ne, no. Praktično ni brezdomcev, tudi revnih ljudi, težko bi jih srečal. Vsi nekako živijo, ne, pa ne verjetno na račun tega, da imajo tako dobro socialo, ampak predvsem na to, kar smo že prej omenili, da pač nekako vsakmu zagotovijo neko službo. Ali to častno delo ali pa ni častno delo, pač Japonci delajo vse, od tega, da pometajo po cestah, usmerjajo promet do nekih visokotehnoloških del in očitno vsakmu nekako uspejo zagotoviti vsaj tisti minimalni zaslužek potreben za preživetje. Seveda imajo dosti više dohodke kot pa recimo v Sloveniji ali pa v Evropi. Po drugi strani pa tudi kvaliteta življenja, mogoče si jo malce drugače predstavljajo kot mi in mogoče tudi na račun tega se kriza manj opazi. Ne. Njihov smisel življenja je pač, da so v službi, da delajo, koliko so učinkoviti, je drugo vprašanje in nekako prostega časa in nekih užitkov praktično ne poznajo. No. Dopusta koristijo zelo malo, po par dni na leto še to vzamejo dopust, če so recimo bolni, namesto bolniške. Zdaj, informacije o tem, da bi njihova velika podjetja odpuščala, praktično ni. No. Tudi brezposelnost pri njih je, mislim, da le nekaj odstotna, 2 ali 3. Nisem čisto prepričan, ampak skratka, zelo, zelo nizka, krepko manj kot v Evropi. Tako da, čisto na vsakodnevnem življenjski ravni, mislim, da se kriza ne pozna. Seveda pa imajo velike težave njihova globalna podjetja, predvsem zaradi krize v Evropi in pa Združenih državah Amerike, kjer je seveda njihov glavni trg in večina avtomobilskih gigantov, z izjemo Nissana, mislim, da se srečuje s krepkimi minusi. Pa tudi proizvajalci elektronike, kot so Sony, Panasonic, tudi Toshiba, mislim, da so imeli v zadnjem četrtletju oziroma v zadnjega pol leta beležijo krepko nižje rezultate. Pa verjetno kriza se ne pozna tudi zaradi tega, ker imajo ti koncerni večino zaposlenih, večino proizvodnje, seveda v manj razvitih državah, recimo na Tajskem, nekateri tudi v evropskih državah in verjetno predvsem odpuščajo oziroma ne zaposlujejo v teh državah, ne. Na Japonskem
ne le samo management, tudi recimo Toyota v Nagoji še vedno ima tudi velike, velike tovarne, ampak vseeno verjetno najprej krčijo v svojih tovarnah izven Japonske, ne, in tudi na ta račun očitno se kriza konkretno pri samih delavcih, pri ljudeh, če govorimo o krizi v tem o službi oziroma teh osnovnih dohodkih za preživetje ne pozna toliko kot pri nas. Kakšen ti si dobil, ko si obiskal tovarno Toyota oziroma japonski CERN? Pri Toyoti je bilo seveda zanimivo, kar sem sicer že prej nekako se pozanimal. No, naše vedenje v Toyoti je seveda, da izdelujejo samo avtomobile, kar pa nikakor ni res. Toyota se je razvila iz tekstilne industrije, tudi pri nas v Okonju sem enkrat videl šivalni stroj Toyota. To mi je bila takrat prva asociacija, da vendar niso samo avtomobili. Toyota je pa danes res koncern kakšnih desetih velikih čerinskih podjetij, ki proizvajajo vse od kopalniške opreme, žimnic, razvijajo nove materiale, razne elektronske tehnologije za avtomobile, ki jih seveda prodajajo potem pod drugimi blagovnimi znamkami. Toyota je v bistvu praktično Nagoja, no, to je četrto največje mesto, kjer sem tudi preživel večino časa mojega bivanja na Japonskem, je praktično mesto se je razvilo zaradi tega koncerna. No. Tudi danes imajo še kar veliko tovarn, prav en predel mesta se imenuje Toyota, imajo svojo železniško linijo in mesto v bistvu stoji zaradi Toyota, no, tudi en izmed ustanovitelji univerze so en izmed rodbine Toyota. Se pa tudi seveda srečujejo zdaj s temi težavami, da pa selijo proizvodnjo v tujino, predvsem na Tajsko in da je seveda na Japonskem ostalo večinoma še management, čeprav tudi veliko tudi delavcev, no, tu mogoče lahko omenim zanimivost, ne. Na Japonskem praktično ni tujcev oziroma delovne sile, kot jo poznamo v Evropi. Iz drugih držav praktično vsa dela upravlja Japonci. Izjema je mogoče ravno Toyota in pa mesto Nagoja, kjer je tudi na železniški postaji ali pa na javnem prometu so napisi v portugalščini, kar je seveda zanimivo. To pa zato, ker so pač v času konjunkture, skratka gospodarskega, velikega gospodarskega razvoja, so seveda v Nagoji potrebovali nove delavce in spomnili so se na izseljence z Japonske, ki so pred več desetletji odšli v Brazilijo in so jih potem privabili za spremembo zakonodaje in pa seveda za brazilske razmere z zelo visokimi plačami nazaj in zdaj mislim, da živi v Nagoji nekje od 8 do 10 tisoč japonskih brazilcev in seveda njihovih potomcev, ki imajo kot eni redkih tujcev urejena državljanstva, ampak seveda so to japonska manjšina v Braziliji oziroma v Južni Ameriki. Mogoče še o japonskem CERN-u, ta je postavljen v Tsukubi, to je kakšnih 80 km iz Tokija, gre za pospeševalnik fizikalnih delcev, imenuje se Bell oziroma Super Kek. Ta piso obstaja že kakšnih 20-25 let, gre za nekaj kilometrov dolg predor pod zemljo, na prvi pogled nič posebnega, tam pa so seveda zelo visoka tehnologija, zanimivi pospeševalniki delcev, vrhunski fiziki delajo tam, tudi Nobelovo nagrado za fiziko so dobili strokovnjaki iz Tsukube, mislim, da leta 2006, kar pa je zanimivo, z japonskimi fiziki sodeluje tudi naši slovenski strokovnjaki iz inštituta Jožefa Štefana, tudi zdaj na otvoritvi novega projekta Bell 2. Konec novembra 2011 je bila tam prisotna zelo močna slovenska ekipa, ki ima čez skupaj s sodelavci en zelo pomemben del, tega pospeševalnika. Tudi naši strokovnjaki so v bistvu vodstvo tega projekta, no? Tako da je zelo zanimivo videti, no? Tudi naše znanje, ki sodeluje prej na takem globalnem projektu, ki je nekako podoben ali pa pravzaprav tudi antipod tega, kar imamo v Evropi, v Ženevi, v CERN-u. Pričakujejo pa zelo velike rezultate, ampak seveda pri fiziki trdih delcev je vse relativno. Kaj počnejo Slovenci na Japonskem razen takrat, ko podpisuje sporazum akta? Ja, marsikaj, zelo različno. No. Eni vodijo
gostilno, recimo Igor Lejler oziroma Igor Lajler v okolici Kyoto ima edino slovensko restauracijo na Japonskem. Zelo zanimiv gospod, prišel je malce se spoznavati z budizmom, sredi 70-ih let, potem je naredil doktorat na univerzi v Kyoto, malce se je ukvarjal z računalniškimi igricami, pa s pedagogiko za otroke, potem je podjetje propadlo, potem se je odločil, da bo odprl svojo gostilno, svojo v družinski hiši, res zelo majhen prostor, sprejme kakšnih 20 do 25 ljudi, nudi pa vse od krvavic, gibanice, pečenke, skratka ves nabor slovenskih tradicionalnih jedi. Zanimivo je recimo tudi robotik Ivan Godler, ki prebiva v mestu Kitakyushu, na otoku Kyushu, zelo zanimivo mesto, ki je bilo tudi v načrtu, da ga bodo bombardirali z atomsko bombo, ampak na srečo je bilo tako slabo vreme, na srečo tega mesta in so potem napadli, mislim, da Nagasaki v drugem delu. No, gospod Godler tam živi že kakšnih 15 let, je predavatelj na univerzi, ukvarja pa se z robotiko, igra tudi robotski nogomet, on pravi, da bo do leta 2060 bodo roboti premagali Brazilce oziroma kdorkoli bo že takrat svetovni prvak v resničnem nogometu. Skratka, ukvarja se s tehnologijo, je pa seveda tudi zanimiv človek zaradi tega, ker je prispeval prvi prevod slovenskega literarnega dela v japonščino. Ukvarja se s Cankarjem, je namreč tudi vnuk Janka Modra, znamenitega slovenskega prevajalca. In seveda, ker se je družil z njim, nekako je se pogovarjal tudi o tem, kaj bi kazalo prevesti v japonščino in nekako sta se strinjali, da bo to Cankar in mislim, da zdaj prevedu že tretje Cankarjevo delo v japonščino, seveda najbolj pa je zanimiva skodelica kave, no. Tudi zelo lepo je zna deklamirati v japonščini. Ta knjiga pa je tudi, mislim, da je vrščena v sej v nekaterih prefekturah v japonske javne knjižnice, no, tako da je tudi zanimiv doprinos slovenski kulturi na Japonske. Se pravi, se Japonci res strogo držijo pravil ali tudi malo po domače kaj naredijo? Ne, moje izkušnje so, da se seveda strogo, strogo držijo pravil. Takšen primer so recimo tudi neformalnih pravil, no. Recimo, takšen primer, recimo v restauracijah, kjer imajo večinoma seveda točno določene menije, seveda na čelu z modelčki, plastičnimi modelčki hrane, kjer si lahko gledaš, kako bo resnično izgledala tvoja porcija, ampak če recimo želiš, mogoče vajeni smo pri nas, da si lahko izmišljuješ različne priloge, kaj boš imel, kaj ne boš imel, če pa tam želiš recimo si naročiti riž ali pa neko hrano brez recimo karija, naletiš na kar veliko težavo, nekaj zaradi jezika, ker se je težko dogovoriti, pa tudi sicer Japonci težko verjamejo, da bi da pač želiš nekaj drugačno, kar ti pač oni ponujejo, kar pač imajo zapisano v meniju. To je mogoče ena taka anekdota, ampak seveda so teh tudi pozitivne stvari tovrstnega postopanja, ker pač pri njih sistem seveda deluje brez pardona. To se mogoče najboljše vidi pri organizaciji javnega prevoza, in pa seveda tudi drugi logistiki, kjer so zamude praktično enoodstotne, ali jih pa sploh ni. Skratka, vse deluje tako, kot je tudi mogoče napisano v Lonely Planetu. Skratka, država res deluje tipi-topi. No, na te vsakdani življenjski ravni, pa mogoče se pred mogoče nam, ki prihajamo z bolj improvizacijskih krajev, mogoče včasih težko razumemo, oziroma se moraš kar privaditi, da si ne moreš kaj prida izmišljevati, oziroma da je to kar hud projekt, potem kar obupaš nekak. Ampak z vidika države in organizacije življenja pa ima zagotovo to velike prednosti in držanje se pravil, kakšno je pa tako življenje na vsakodnevni ravni, pa drugo vprašanje.